Ja, ful so fajn. Ful je bil lep teden, tako res. Jaz sem res zelo, zelo uživala. Srečno delujete. Prav v redu. Obema se uči svetja. Mene je bilo kul, da je uživala v tistih stvarih, ki jaz uživam. Tako da to mi je dal en velik plus. Ker najprej na morju, ko so še ribe lovice, rekel, ok, dober, tole je nov všeč. Upam, da bo vsaj druga stvar, ker jaz pa malo hobijo tako. Sem rekel, upam, da bo vsaj tale off-road, pa tudi džipi malo bolj všeč. Tam je pa na smeh bil do strehe, ker je zabijal gor. Ok, zdaj ste se malo dotaknila vseh stvari, off-road, pa ribe, pa tak naprej. Dajte to malo razširiti. Ja, v bistvu v začetku tedna sva šla k njemu, sva šla v Domžale, sva šla najprej na kosilo k njegovih mami. Mami? Ja. Tega me je bilo najbolj strah. In? Da sem je na dan parpelo, pa mami mi je rekla, da je parpel tista dan, ko še videl, da je ta prava. Če sem se odločil, da imam parpelo domov, tako da je to bila velika odgovornost, v bistvu naloga za mene. Ampak mi ni žal, ker sem tudi od mami dobil že na poroki ful dober občutek, da je Nina cool. Kaj pa Nina? Mami. Pač mami ful cool. Mami zakon, sva se ful lepo ujeli, sva tudi tako... Tudi dobila sem ta občutek, da sem sprejeta z njene strani. Se pravi, ste imela same dobre izkušnje? Ja. Se je zgodilo karkoli pretresljivega? Ta ti da res ne. Ja, mislim... Ja, je bilo, ja, včeraj je bilo pretresljivo, ker sem bil smo obogi. Jače. Aha. Ful me je pretresal, ja. Okej. Ja. Nina je tudi tebe pretresla. A da jaz več pijače lahko spijem, kakor on, pa da ga jaz bolj žnesem. Okej, ja. Samo moram pa še nekaj reči. Sva imela počeljene debate, tako je kar težke. Ampak sem se ful dobro pogovarjala. Ja, rata nam. Brez problema. Kako me zanima zdaj, ker ste se dosti krat vajine debate pač zelo eskalirale lahko, koliko se spomnim v zadnjih tednih. Pa me zanima, kaj je bilo drugače? Drugače je bilo to, da sem imela mogoče ga obada malo urad. Aha. Jaz na začetku malo več mogoče. Pa sem pa jaz malo, jaz sem tak, zabava je zabava. Kaj začne nekaj se pogovarjati o resnih stvarih, me ne začne alkohol, mislim, popuščati, ne vem, tak sem, ne vem. Ona je pa zraven ga malo še rukala doma in je kar letel pa vrezni. Jaz sem čezdalje bolj slab protval tem nekavču, ona pa čezdalje bolj rasla tega kvala. Bolj poslušen ratov. Ja. Okej, mogoče bila to ta dinamika, ne? Se pravi, domen ti si šel malo dol, medtem ko Nina je... Bi lahko rekla, da sta si začela bolj zaupati. In da tudi v okolju, ali pa v nekih tematikah, kjer prideta mogoče na bolj te večje izzive, težje teme, da si zaupata, da boste spoštovala drug drugega, pazila na čutenja drug drugega in si zato skozi to zaupanje lahko več povesta in na lepši način. Ja, definitivno. Spoznala malo tega. Če bi ocenila zvezo svojo od 1 do 10, na kateri številki bi bila zdaj? 7. 7? Ja. Ja, jaz sem tudi kolebala. Bi sem te prvi mi 7-ka padla v glavo, pa sem pa rekla 7. Pravi še številka. 7 do 8, nek tam mest. 7-ka, ja. 7 do 8. Ja, nekje. Sicer, ja. Je bila, bi rekla, da je bila prej nižje ali da je bila prej višje? V kateri smeri bi rekla, da gre trend? Na začetku je bila mogoče malenkost višja. Nam rekel, da je bila čista 10-ka. Kot neko navdušenje. Ja, 9-ka je bila. Pa sva pa mi nakar padla dol, po mojih ocenah ne ene 3, 4, tam bom rekel. Ampak zdaj se je začelo vse skupaj malo dvigati, ja, nazaj. Zanima nas, kako sta se odločila, kaj sta zapisala, a boš ti Nina prva nam razložila. Hvala lepa. Ja, ja. Pač ja, kakor sem dizole na konc začela, da pač ni življenje zmer samo fletan, da je treba tudi včasih mečkan od bolj težke pogovore, mehan tudi včasih kakšen let preseka čez temo. Ja, globina pa to. Tudi jaz sem tebe mrzkaj. Pač ne glede na vse, a ne, rastem ob njem, se spreminjam in sem ful vesela, da sem ga spoznala, da sem vas spoznala, da imam to priložnost. In če smo že toliko delač prišli, gremo pa še v en teden do konca. Stajam. Odlično. Ja, tako da ostajam. Bi se oddahnil? Ja, malo sem se oddahnil, ja. En pa tako rekel. Jaz sem se pa že toliko njene navadil, da le tele dneve, te tedne, v bistvu mesece, ki sem ga skupil, da bom jaz izkoristil vse do konca, ker pol ne vem, kaj bo točno. Tako da bom res izkoristil do konca.
skoristil me. Ja, v dobrem namenu, ne slabem, ampak tako ne morem kar tako je stran. Ne.